V murskosoboškem prvoligašu je v tem trenutku kar nekaj sprememb. Kot so s kluba sporočili pred kratkim, se je dosedanji športni direktor Mure Denis Rajbar poslovil, to funkcijo pa bo odslej upravljal Robert Koren, nekaj rošat pa je tudi v igralskem kadru, saj vsi zagotovo že nestrpno pričakujemo, kaj bo ekipa Mure pokazala v nadaljevanju prvenstva. Trenutno najbolj odmeva menjava na stolčku športnega direktorja, ki ga po novem zaseda nekdani kapitan slovenske nogometne reprezentance Robert Koren. Ta je v klub sicer prišel pred približno enim letom, ideja pa danes, kot je sam dejal, ostaja ista kot takrat. Ja, zadeva je zelo hitro stekla. Bom rekel, v tem odmoru, ki smo ga imeli v nogometni šoli in pa tudi v članski ekipi, je prišlo do kontakta s predsednikom, kako rešiti to zadevo. Kot sem rekel, jaz sem prišel pred letom dni v klub, v nogometno šolo, zato da pomagam, da nogometna šola raste, da klub raste in to je ideja tudi naprej, da te stvari povežemo, da nadgradimo vse, kar je bilo do zdaj narejeno. Jaz sem v dobrih odnosih in z prejšnjim športnim direktorom in s predsednikom in vsemi in želim samo dobro klubu Muri in zato sem tudi sprejel ta izziv in se zahvaljujem upravnemu odboru in vsem, da so mi dali to priložnost in bom naredil vse, kar je v moji moči in pa seveda za celotno ekipo, za celotno strukturo trenerjev in ljudi v pisarni, da tako sem rekel, da dvigujemo nivo kluba iz dneva v dan, iz tedna v tedni in da smo vedno boljši. Ja, v nogometni šoli smo postavili stvari, tako kot sem rekel, v leto dni pokazali, da stvari stojijo, kot je treba in zaenkrat ne vidimo potrebe, da bi tu prišlo do nekih, bom rekel, dodatnih oseb, da bi prišli v klub, bomo reševali vse znotraj kluba, tudi kdo od trenerjev, tudi kdo od mlajše selekcije bo prevzel malo neke vloge in bomo se tu dopolnjevali in ker seveda moja prioriteta je članska ekipa in pa ampak še vedno bom bedel nad delom nogometne šole. A sta imela že s trenerjem dolgo časa, za kak se stane, že sta se dobila, da sta pogovorila? Tako smo rekli, bili smo vsi odsotni, včeraj smo se vsi izbrali, kjer je prišlo do dokončne odločitve in sva z gospodom Vermezovičem se že usedla včeraj, danes in sigurno bomo v naslednjih dneh veliko se dela skupaj, veliko komunicirala in oba imamo enake cilje, enake želje, da bo ekipa izgledala čim boljše in da bomo čim bolj uspešni. Ja, jaz osebno delujem v nogometu, odkar sem končal kariero z tega vidika, ker imam energijo, ker želim, bom rekel, predajati vse, kar sem dal skozi v karieri, predajati naprej, se pravi tudi, ko si igralec, vidiš, kako stvari funkcionirajo znotraj kluba v tujini in tukaj želim jaz tudi pomagati klubu, da se dvigujemo tako organizacijsko kot tudi kot ekipa in tisti, ki me poznate, vete, da sem bil že na igrišču zelo, bom rekel, energijski, tak sem tudi ob igrišču in pisan in želim, da je pozitivna klima, da smo čim boljše pripravljeni in kot sem rekel, da bomo čim bolj uspešni. Ja, bom pošteno povedal, da nekaj veliko časa ni bilo do zdaj, seveda pa vemo, da se moramo na določenih mestih okrepiti. Sedaj najprej je važno, da imamo plano, da naredimo individualne sestanke z vsemi igralci, ki so tukaj. Vsi imajo pogodbe, upravili smo neki okvirni sestanek danes z igralci in vsi imajo pogodbe. Vsi morajo gledati na sebe, da se dobro pripravijo in kot sem rekel, z individualnimi sestanki bomo prišli do določenih ugotovitev, analiz in sigurno se že tudi pogovarjamo o nekih novih prihodih, odhodih, kar je normalno. Prestopni rok se bliža in sigurno bojo prihodi in odhodi. Vsi vemo, da nogometni klub Mura stoji finančno zelo dobro, sploh za slovenske razmere, tako da kot sem rekel, moramo se vsest, analizirati stvari. Mogoče v prihodnje želimo tukaj biti bolj, bom rekel, nepazljivi, ampak bolj prepričani v stvari, v poteze, ki jih bomo potegnali. Tako da, kot sem rekel, ukrepili se bomo sigurno na mestih, kjer je potrebno. Predvsem pa tukaj je ideja, da dodamo mlade igralce, se pravi igralce iz Slovenije, tudi iz naše nogometne šole, kjer so fantje pokazali, da so na pravi poti.
seveda ne more to prevzeti kar glavne vloge, tako da, kot sem rekel, sigurno bomo iskali tudi nove rešitve. Kot sem rekel, pričakujemo še odhode in pa tudi prihode. Plan priprema do 17. januara ćemo biti ovdje, trenirat ćemo dva puta dnevno, a onda putujemo u Antaliju, da već imamo zakazane utakmice i tamo ćemo ostati do 29. kada se vraćamo i spremamo se za prvu utakmicu 10. To je ono što je za sada planirano. Ja sam danas predočio igračima šta ih čeka od prilike, neće biti lako, to je sigurno. Ono što smo počeli u prošloj sezoni i gdje se već pred kraj polusezone video neki pomak, nastavit ćemo. Što se tiče sastava ekipe, otišli su nam Kobi i Roko, dva vrlo bitna igrača za našu igru, za našu ekipu. Međutim, to je ono što je u neku ruku bilo i očekivano i planirano. Imamo tu još jednog igrača za koga postoji interesovanje, da li će on otići ili ne, to ćemo vidjeti. Kao što je direktor rekao, sve je moguće u fudbalu, i dolasci i odlasci. Ono što je sigurno, to je da nećemo gomilati igrače, imamo taj određeni fond igrača koji nam je potreban i za dobar rad, priključivat ćemo povremeno mlade igrače, međutim, znate kako, ja sam to već rekao, ne možete se osloniti na mlade igrače u ovom ozbiljnom fudbalu, ipak je velika razlika između juniorske i seniorske konkurencije, tako da za sada su sa nama sigurno Luka i Domjan, oni su sa nama prebačeni iz omladinskog pogona, možda ćemo, ukoliko bude mogućnosti, još nekog od tih mladih igrača povesti na pripreme sa nama, čisto da osete malo atmosferu i da, ali oni imaju dobar razvoj u omladinskoj školi, tako da nema potrebe sa tim. Ipak je veliki skok iz škole u ozbiljan profesionalni fudbal. Ali svakako da tu ima kvaliteta i da je tu budućnost Mure. Ono što je podatak koji nas raduje, to je da se Pucko vraća. Međutim, sa Kajom je situacija sasvim drugačija. Mislim da na njega nećemo moći da računamo ove godine, ali najbitnije je da se on oporavi skroz u potpunosti i da nastavi da se bavi sa fudbalom. Sem skupaj, ja. Enostavno sam že tu doma. Koma je čakao doma, sam že vidio da sam že nastrpen. Da sam rekao da sam čim preže vrnen od treninge. Res je, koma je čakam da se sve skup začne. Motivacija na visokem nivoju in sem že zelo vesel, da se sve skup začelo. Ja, se popolnoma strinjam, kar je trener povedal, oba sta za našo ekipo, za naš klub bila zelo pomembna. Želim vam vso srečo, hvala za vse, kar ste naredila za naš klub, ampak mi smo ostali in mi gremo naprej. Za ostale težko komentiram, ampak za same, mislim, za mene osebno mi ni bilo enostavno, kajti zdaj sem sami špontrezno sem sodeloval zelo dolgo, sodelovanje je bilo odlično. Tudi javno bi se moral zahvaliti za vse, kar je naredil za mene, za ekipo. On je bil tudi tak, ki me je takrat pripeljal nazaj v drugo ligo. Brez njega mogoče ne bi postal to, kaj sem. Želimo vso srečo na nadaljni poti. To. Vsekakor moraš biti ambiciozen, če hočeš kaj doseči. Vse, kar je dosegljivo, bomo probali napasti, ampak bomo videli, kam bo to na koncu pripeljalo. Ja, tu pa tam smo se pozdravili, razgovorili kaj besed, ampak nekaj prevežnosti. Nič kaj posebnega, kakšni so cilji, kaj za nas, mislim, nič kaj posebnega, čist neke normalne, nogometne stvari. Ja, no, za mano je zelo, zelo slaba jesen glede zdravstvenega biltena, ampak mislim, da slabša letos ne more biti. Tu s trenerjem sem se veliko o tem pogovarjala, tukaj sem pripravljen sen in dal bom maksimalno, kaj sem lahko, kajte vem, da imam še veliko za pokazati in upam, da bom to tudi dosegel.